Kdaj ste se odločili postati pevec, da bo glasba oziroma petje, pevski nastopi tisto, kar bo rezalo kruh vam in vaši družini? Nisem se odločil postati pevec, ker to dejansko nisem. kot boste kasneje tudi lahko slišali. No, nekako to, ta imič, no, bova rekla, ne, ki sem ga nekako začel graditi. Rekli ste, da to lik. Pred 12 leti. Ja, je lik. Je lik, je del marketinga, je del profesije, ki jo upravljam že 12. leto. Rad vidim, da se igram z ljudmi in oni se igrajo z mano. Tukaj gre za neko simbiozo. In všeč mi je ta igra, ampak rad vodim in rad zmagujem. Danes vodite, jaz vam povem, definitivno. Napadajte, napadajte. Kdo je Damjan Murko po opravljeni službi? Tega vam ne bom povedal. A ne? Ne. Pa to ljudi najbolj zanima. Vem, samo jaz bi še rad vsaj 5 let delal, zato tega ne povem. Kaj pa, če se... Se pravi, zmerima se, čez 5 let se tu dobima in Damjan Murko pove, kdo je Damjan Murko. Čez 5 let, če boste vi imeli še oddajo, pridem.